Živijo, Borut Lisjak tukaj. Pozdravljeni. Namesto vsakodnevnih minut celjenja, ki sem jih imel, bom po novem sem pa tja posnel kakšen takle posnetek po svoji meditaciji, kadar bom prišel do kakšnega uvida. Včasih tako kot danes bom poskusil posneti sebe zato, da mogoče pomagam komu, ki je podoben meni in misli, da moramo biti popolni in da če kakšna majhna stvar ne teče po pričakovanjih, da je potem tisti ves dan zavožen. In včasih sem tako gledal na stvari in danes bi rad podelil uvid, da je tudi to del samoljubezni, da moje samoljubezni za mene, v mojem primeru, ki se jo učim, je, da da se znam majčkeno potrpežljivo umiriti in se ustaviti v glavi, v svojih pričakovanjih, v svojih kritičnih merilih in si reči, da je v redu. Da se tudi, če sem prijetno utrujen in bi mogoče mislil, da je treba še kaj narediti danes, pa ne bo več šlo, ali pa na kakršenkoli način mi skuša nek glas, ki me ne mara, mu rečem, dopovedati in me prepričati, da je nekaj narobe z mano in svetom. In moja samoljubezen je, da preprosto ne verjamem temu glasu. Da sem v srcu, ostanem v srcu, ostanem v tem trenutku, se vračam v zavest in ostajam nevtralen. Ni nujno, da sem pozitiven, ker to je že neke vrste tekmovanje s samim seboj, da bi bil še boljši in ocenjevanje, ali sem zadosti dober. Ne, tega ne potrebujem. Zadosti je, če samo sem in to je moja samoljubezen. In danes je lep nedeljski večer, konec prazničnega obdobja, zelo lepega in se imam fino. In ne razmišljam o tem, kako bi lahko bilo še boljše, ker je že čez glavo zadosti dobro. Toliko je moj današnji košček in če komorkoli pomaga, da se počuti bolje, da se odloči, da si začne, da si izbere celjenje, da se vrne v svojo lastno moč, v lastno zavest, potem samo še zagotavljam, da nikoli ni prepozno. Hvala lepa in srečno.